posljedno pozdrav! Kerovo koji su ovo kajti predvijeg od 25-nica! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday to you! Tampa je dobro posredovao. Thank you.
Ilić. Ivanić, ponovno brez točk proti Muri, pa čeprav ste imeli kopico lepih priložnosti, na koncu pa so se Sobočani celo veselili zmage. Ja, res škoda, ker je prvi počas, visi smo priložnosti, so se kar vrstile. Nismo uspeli dati tega drugega gola, ampak napaka je bila v tem, da smo potem postavili preveč nervozni in vse eno večji rezultat, ki bi mogel nam dati sigurno za Boša, da bi tudi Boš stavili na igrišču. Mali smo izgubili glavo in potem posledično so tudi potem radili te napake, ki ne bi smeli se dogajati. Tudi če je bilo 1-1, pač treba zadržati rezultat odločen, točka, če ne gre v gol, ne gre. Škoda. Ni bilo v redu. Proti koncu tekma je stvar ni potekala tako, kot bi morala. Smo potem dobili ta poraz. Lahko rečem, tudi nezaslužen, ampak je naša krivda. V zadnjem času imate predvsem veliko težav pri realizaciji. Ja, dobro, pripravljamo šanse, to je dobra stvar. Ne. Dej, res izkoristek je slab. V bistvu nasprotniki nas kaznujejo po naših napakah. Tako da, ne vem, mislim, da ne smemo se zbrati. Odigrati še to tekmo z Olimpijo. Tako je v nogometu, ne? Če ne daš presa, dobiš gol in pač stvar gre na robe. V bistvu je to, da fanti morajo imeti trezne glave. Bilo kako se giba rezultat, ali zmagavaš, ali zgubljaš, mislim, zmeraj moraš ostati isti in nekako delovati na igrišču, tako kot je treba. Hvala za pogovor. Prosim. Kakšen je vtis? Se je že umirilo, kaj veselje v garderobi? Moje, se je veselje umirilo, zato ker sem takoj po tej tekmi oziroma po veselju misli preusmerili v naslednjo tekmo, ki nas čaka izredno težko tekmo v Murski Soboti proti Nafti z Lendave, to je prekmurski derbi. Enostavno fanti so zaslužili te čestitke, zaslužili to veselje in lahko samo to privoščimo. Lahko iz svojega zornega kota rekli, da ste pravzaprav vi prinesli ta preobrat v Murino igro? Če bi igral, bi rekel. Samo jaz ne igram, fanti pač izpolnjujejo te stvari, katere zdaj govorimo in fantom gre vsa zasluga, kako jim lahko damo dol, za pristop, za angažiranost, za borbenost, za željo in tukaj gre vse čez tekmo. Niste se ustrašili, ko ste zaostajali že tako zgodaj? Ne, enostavno bom rekel, naši prvi 5-30 minut ni bilo ta pravih, nismo bili pravi, nekako smo se lovili, mogoče je bila kriva podlaga, mogoče hitro igrišče, katerega bom rekel, mi nismo navajeni iz Murske Sobote, ampak po 35 minut iz zadnjih 10 minut prve počasa smo se zbrali, smo ustvarili se eno zelo, zelo dobro priložnost Fajeća in po priložnosti Teroviča in potem nadaljevali v drugem počasu z zelo dobro, bom rekel, angažirano postavitvijo, z zelo dobro napadalno smerjeno igro in prišli do teh točk. Primura je ekipa za zgornji del ligi. Ne, naš cilj še vedno obstane v ligi. Hvala lepa. Hvala. To je vse zmaga. Za Šport TV. Čestitke za zmago. Nekako ste, lahko bi rekli, kar trn v peti Novogoričanom v letošnji sezoni. Novogoričani so imeli več odigre, tudi pripravili so si več priložnosti, ampak igrali ste zelo borbeno do konca in to se vam je potem tudi izplačalo. Ja, res, mi smo, bom rekel, nekako rezultatsko neugodni za ekipo Gorice, ampak mislim, da za današnjo tekmo smo naredili en korak naprej v samem pristopu v zadnji tekmi za Gorico v Murski Soboti, kjer smo imeli, bom rekel, nekaj sreče, da smo se v točke. Danes pa mislim, da v prvi 5-30 minutah smo imeli težave,
Mislim, nekako nismo najbolje znali, da je Gorica dominirala, je ta zadetek dosega malo srečna, ampak kljub temu zaslužena in prišla do enih dveh, treh po priložnosti. Po 35 minuti smo pa mi naredili, bom rekel, nekakšen preobraz, ali smo se navadili na igrišče, ali smo začeli, bom rekel, igrati tako, kot želimo in mi smo se ustvarili tudi dve odlične priložnosti z Fajčem in Terovićem, drugim pa včasno delovali za našo dobro igro. In mislim, da tukaj Gorica je bila popolnoma nemočna, ker vemo, da se je ustvarila v drugem polčasu eno izrazito priložnost, katero je naš vratar obranil. In mi pa smo imeli, bom rekel, kar nekaj strelov, katere, bom rekel, ali pa podaje v 16 metrov, katero nismo realizirali. In na koncu se nam je ta trud, ta želja z, bom rekel, malo nespretnim ali pa neslišnim posredovanjem njihovega vratarja prišli do teh treh koliko vem točk. V zadnjem jesenskem nastopu vas čaka sosedski derbi, prekmurski derbi doma z Nafto, vaši obeti? Obeti so tile, da lahko pričakujemo dobro tekmo, upamo na poln stadion, ker to je vseeno, bom rekel, drugi največji derbi v Sloveniji, v Prekmurju pa je velja seveda za največjega in tukaj je lahko zelo, zelo dober nogomet in tudi pričakujemo zelo dober nogomet in tako kot na vsaki tekmi bomo poskušali stržiti pozitivni rezultat. Razen pogovor. Hvala vam.